Predsednik republike Borut Pahor je izdal ukaz o podelitvi odlikovanja Republike Slovenije. Za izstopajoče arhitekturno ustvarjanje v mednarodnem prostoru prejme Boris Podreka, Zlati red za zasluge. Boris Podreka je naš najvidnejši in mednarodno najbolj uveljavljeni arhitekt sodobnega časa. Vizionar z več domovinami je človek odprtega duha in pronicljivega uma. Pionir postmodernizma, pisec številnih monografij in esejev o arhitekturi. Nomad in svetovni popotnik je svojim izjemnim ustvarjalnim opusom presegal slogovne okvire in klišeje. Kot sam pravi, ga vodi iskanje humanizma in bližine med ljudmi. Rodil se je leta 1940 v Beogradu, nato pa se je njegova družina po drugi svetovni vojni preselila v Trst. Tam je obiskoval slovenske šole in se kot dijak pri Avgustu Černigoju navdušil nad umetnostjo. Družina se je preselila na Dunaj in tam je Podreka sprva študiral kiparstvo na Dunajski akademiji uporabnih umetnosti, nato pa arhitekturo na Tehniški visoki šoli, kjer je leta 1968 diplomiral pri profesorju Rolandu Rainerju. Z izjemnima kultiviranostjo in razgledanostjo si je z vrsto odličnih projektov in razstav že v 70-ih letih prejšnjega stoletja pridobil ugledno mesto v strokovnih krogih. Na Dunaj je prenesel mediteranske arhitekturne prvine in slovensko kulturo, predvsem z deli Plečnika in Fabijanija, ki so prav po njegovi zaslugi v Srednji Evropi vzbudila neverjetno zanimanje. Postavil je več razstav, med katerimi so bile nekatere posvečene slovenskim arhitektom. Plečnik na Dunaju, v Trstu in Pragi, Fabijani na Dunaju, Plečnik v Parizu in Ljubljani. Ob odmevnih projektih, kot so urbana harfa na ostankih Berlinskega zidu, urbanizem za nove Atene, preurejanje Benetk, Millennium Tower kot tedaj najvišji nebotičnik v Avstriji, je svetovna javnost postala pozorna na arhitekta več domovin in začela se je več desetletij dolga pot gostujočega predavatelja na najuglednejših šolah sveta. Od leta 1972 ima na Dunaju sloviti arhitekturni biro z izpostavo v Benetkah, v katerem dela mednarodna zasedba arhitektov. Podreka je izviren ustvarjalec, vendar ne spregleda izročila, v katero se podaja. Prepričan je, da arhitektura izhaja iz tradicije, ne kot posnemanje, ampak kot nenehen ustvarjalni dialog s preteklostjo. Arhitektura je inteligentni kompromis, pravi. Prostor njegovega izražanja in navdihovanja je Srednja Evropa. Kraji, v katerih se je rodil in rasel, so ga zaznamovali svojim kulturnim in zgodovinskim izročilom in on jim to ljubeče vrača. Z arhitekturnimi in urbanističnimi zamislimi je močno navzoč tudi v Sloveniji. Zasnoval je velike hotelske, posebne zasebne stavbe in občutljive javne objekte. Tartinijev trg, z katerega prenovo je mesto Piran počastilo 300. obletnico rojstva Giuseppe Tartinija, je za najlepša kulisa, kar jih ima Slovenija. Žitni most je med mostovi na Ljubljanici nekaj posebnega, saj ustvarja posebno intimo z reko. Vinska klet Novi Brič je uvrščena med 100 najlepših kleti v svetovnem merilu. Podreka je človek moderne dobe in mojster interpretacije sloga. Razume, da je sodobna arhitektura najprej podrejena kulturi bivanja. Takšno razumevanje erosa arhitekture, odnosa med prostorom, praznino in svetlobo, se kaže v njegovih stavbah in mestnih trgih. Nastanejo kot lepi okviri življenja, razpeti med mediteranskim in germanskim svetom, in tako zelo odražajo današnjo Evropo.
Boris Podreka zna zgoreti za stvari, ki jih želi podariti ljudem. Podarja arhitekturo, besede in misli. Državno odlikovanje je izraz spoštovanja in zahvala slovenskega naroda izjemnemu ustvarjalcu, kajti čeprav je ves svet njegov dom, domovine nikoli ni izgubil. Zahvaljujem se, gospod predsednik Borut Pahor, sem imel čast nekoliko krat v Ljubljani, ampak tudi v Benetkah, ki jih vi verjetno boljše kot jaz poznate. Ko sva se pogovarjala, sem te stvari izvedel. Honorabili in prijatelji, tudi hvala za prisotnost. V tej dobi te pandemije, tih čudnih stvari, ko smo primorani v neko intimnost zopet, kot ten Biedermeier, ja? Ne gremo več ven, se ne sprehajamo, te težave, ki jih imamo, še posebno mi, arhitekti, ki zelo čustveno in tudi težko delamo, torej emocije ne moreš digitalno prenesti. Ne? Recimo kot en notar ali kot en odvetnik, ki ima parametre, ki ima zakonitosti in te stvari, mi vedno tvegamo. In imamo en tak siv čas. In zato je ta dar, ki mi ga date, je kot če bi odprli luč v eni temni sobi. In zato se še enkrat zahvaljujem. Moja pot, na kratko, Trst, Kras kot Plečnik, je bila vedno dihotomična. Se pravi, Slovenija, ki je vedno tu trkala na vrata, tudi jaz trkal na Slovenijo, in seveda tisti Dunaj, tisti intelektualni Dunaj, svojo globino. Že v Trstu nekako sem to, monarhija in vse te stvari, pisatelji, muzili in tako naprej, že tam sem to okusil, če lahko rečem. Ja? Ampak moja slovenščina v Trstu, mene je okužil August Černigoj, učenec Bauhausa. In potem seveda Rebula, Boris Pahor kasneje, torej ta intelektualna, kako bi rekel, plast in pogovori z Kocpekom in sem unesel Tajar de Chardena, knjigo iz Pariza, torej ta Ljubljana je bila vedno nekako prisotna. Ampak se spomnim v gimnaziji, eno stanovanje v Trstu zelo enostavno, ko smo kot majhni mulci, kot se reče, ne, se sprehajali dva profesorja, Rebula in duhovnik, profesor latinščine, jaz sem prisluhnil in sta se pogovarjali v latinščini. Krasna stvar, ampak o fuzbalu. Juventus vincit contra Inter. In to mi je ostalo tako v življenju, pravzaprav je en portret. Se pravi, kako bi rekel, profano in tudi klasika, če hočete. Kot je rekel Adolf Loos, arhitekt je zidar, ki se je učil latinščine. To je en majhen portret, če tako lahko rečem. Seveda potem pride Dunaj bolj sofisticiran in tako naprej, odkrijem Plečnika, ob 11. zjutraj diploma, ob 4. popovdne otvorite razstave, naenkrat ta bum Plečnika, tudi Ljubljana gleda, kaj se godi zdaj ven s tem Plečnikom, ni bil persona grata takrat v Ljubljani. In potem seveda pot arhitekte v 8 deželah, dela v Evropi in nekaj tudi zunaj, v kakšnem drugem kontinentu. In ta razstava v Parizu, ker sem spoznal Jack Langa, tudi Mitterrand mi je dal eno lepo odlikovanje, Chevalier d'Arte de Lettre. In tudi tam je Plečnik, pravzaprav, torej Plečnik Slovenija, če hočem reči, ne, tako zašla ven velik svet, torej ne samo tisti srednjeevropski, ampak ven širši svet. Zraven tega vedno dela muzej v Franciji in kaj jaz vem, jih ne bom zdaj našteval. In to je bila ena doba, ko sem tako zakorakal, če lahko rečem, v svet, ki ga je gospa tako lepo opisala. In seveda potem nekako
pride en moment, ja, ko imate že en velik, kako bi rekel, repertuar, ja, in imate tudi kakšne partnerje in imate tudi dobre sodelavce, zdaj v home officeu, ne, ker ne delamo skupaj, si telefoniramo, tako da jaz zdaj delam v svojih letih trikrat več kot prej. In na tem horizontu dobiti to nagrado ni samo, bi rekel, nekaj, kar je vezano za preteklostjo, ampak je tudi ena krasna spodbuda za delo, za jutri, za naprej. Hvala lepa. Hvala.